Dragi gledalci, kar nekaj časa je minilo od našega zadnjega srečanja z gospodom Stankom Vrabcem, po domače Šperonovim Stankom, ki ga lepo pozdravljam spet ponovno v naši sredi. Dobar dan, gospod Stanko. Dobar dan. Dobar dan. Tudi jaz lepo pozdravljam. Ni treba tako kričati, gospod Stanko. Vse govorim normalno. Predvsem pa naj gre moj pozdrav teti Mariji Štanjelja. No. Ajde tu skopja hljave, Viktor iz Krajine vasi, Tonija se z Habrovce, Ivanu se z Ivanjega hrada in njegovi želi Dinke. Gospod Stanko, to ni oddaja glasba po željah, je pač, kot veste, ena druga oddaja. Ja, nadalje pozdravljam gospod Stanko, družino Koste z Kovra, ja. Družino Škarjance z Kazen, družino Vrabce z Štjaha, v Avberju per držino Orelj. Dobro. In vse tiče širom krasa. Gospod Stanko. Nadalje bom pozdravil. Gospod Stanko, prosim. Ste pozdravili, prosim. Sem vas pozdravil vas. Dobar dan, gospod Pozdravljen. Stanko. Dobar dan. Pozdravljen. Dobar dan, dobar dan. Pozdravljen. Torej, zanima nas, gospod ja. Stanko, kaj ste počeli ves ta čas, ko vas ni bilo tu pri nas? Se štediral letenje kraške muhe. A, zanimivo. Kraška muha, da ti tako. Gospod Stanko, gospod Stanko. Valenska muha! Gospod Stanko, gospod Stanko, gospod Stanko, gospod Stanko, prite sem, prosim. Yes. Prite sem, prosim. O, tu tako. Smo dokazali. Se pravi praktična demonstracija izoologije, kot sem razumel. Koha? Izoologije. Pa smo to, pa smo to. No. Vsa ta leta, ko sem manjkal. No, dobro, vsa ta leta, kakšen teden, gospod Stanko. Vse te tedne v teh letih, ko me ni bilo tlelele, sem posvetil študijo in predvsem štediranju. Pravi, priprava na umno gospodarstvo. Neumno boste rekli, kaj ste pa drugme. Nisem rekel neumno, sem pač rekel umno. In to sem tudi mislil jaz. Ja. Tema študija je bila, križanje je eno, cepljenje je drugo. Aha, ja. Ljudje se mi pa navadi med sabo cepemo. No, no, v tu izraz cepec. Ki ne malo krat pride med nas. Križajo pa se vse živali. Rastline, ki imajo na izbiro cepljenje ali pa križanje. Dobro, če sem prav razumel, boste danes govorili o cepljenju oziroma o križanju. No, gospod Stanko, na kaj moramo biti pozorni, bi rekel, pri tako delikatnem opravilu? Na nič. Na nič. Na nič. No, zato, ker narava poskrbi za vse in kljub temu je narava onesnažena in ni nič čudnega, da so tudi krave znarene in zato ne inaka treba jeti v engletero, ma je zadosti, da greste k našim sosedom, kadar van reče njej, kaj češ jebet krava zmešana. Lahko tiše. Vendar, gospod Stanko, prosim, lahko tiše govori. Se se tiše. Vendar, na današnja ekonomija nas vleče k temi, da moramo racionalizirati produkt. No in s cepljenjem, gospod Stanko, naj bi nekako to dosegli, ali kaj? Ja, jaz sem bil toliko cajta odsoten, ne zato, da me boste preklinjavali med mojim diskoršem, ma zato, da povem, kar mi je gre za povedati. Dobro. Evo, dobro, Ajora, jaz sem na... Lahko? Prosim, izvolite. Bete tiho, ne govorite več pa tiho. Jaz sem našim kravan umaknil. Ja. Da se izrazen, kaj boš povedal, ti kaj sem umaknil? Pričakujem, kaj ste umaknili? Evo, pas me da povem. Prosim, Začenkrat. Jaz sem našim kravan umaknil običajno krmo. Krmo. Ma se je začel futrat en mesec s tetrapakom. Čakajte, vi mislite z mlekom v kartonih? Jaz mislim se z najlonom. No, gospod Stanko, gospod Stanko, pa... prostite, so vaše krave jedle te... Ko zmenšane. Tetrapake. Ko zmenšane, se tudi druga nisem imela na izbiro. Rezultat je bil viden. Eno jutro ob šestih je naša Liska dala mleko v paketov, rekonfekcionirano v tetrapake. No, gospod
tako, to se mi zdi malo čudno. Prosim. Mene tudi. He, bi rekel. Se vam zdi čudno, mene tudi. Še posebej, ko sem videl, pa Krko ga je krava prodajala, in Krko jema pri temi profita ta prezlica, prodal ta krava. Dobro, gospod Stanko, hvala lepa za današnje predavanje, naslednje. Te greste? Ja, a niste povedali, niste povedali že vse? Ne, še eno malinko. Aha, prosim, no. An dan sem opazoval našega Petelina, ki me ga mi kličemo pa domače Domenico, smo mu dali italijansko ime, zato ker prej ali slej mu bomo zategali vrat in bo več gušta. Alora, ga gledam Domenica, kako brklja po dvorišče. Tiše, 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 gospod Stanko. Tiše, malo tiše. Ja. Ne, ne, mislim, toliko da vas slišimo, ne? Malo tiše, srednje, tako. Ja, gledam nekrat, kako brklja po dvorišče, jem ponevedova, je pa žerov Domenico, ono leho, leho kocko od našega tamalja. Leho kocka mu je teknila in jaz sem ga futro naprej se z leho kockami. Ma ja, ko smo strako, dajte. Smo je šli celo kupiti v Duty Free. Ma, Duty Free, dobro. Na kar smo opazili, da se je Petaline Domenike spremenila genetska zasnova, ki jo je preko fizičnega stika se s kokošjo dal kromozonska, kromozansko kokoši, je ta kokoš, ki mi rečemo Filomena, ki ima tudi italijanski prejemek. Italijanski prejemek, dela v dve naprej kvadrate sta jajca v obliki lego kocke, kar je zelo priročno za zlaganje jajc. Ma, tako. Naravo je treba opazovati, jem pole bi lahko križaste in cepeste krke česte. Važno je, da ne pozabemo osnovno vodilo narave, da je vsak človek, vsaka žival in vsaka bilka cepljenja na svojo in na njegovo in na mojo in na svojo zemljo. Ste končali, gospod Stanko. Vem, veš še končal. Tudi pri človeka je tako. Se čepeš, ajha Ljubljančana se zanem kraševcem, da biš mrhle v jajcah. Čepej, cepeš, ajha Italijana se zanem Slovencem, da biš ajha Slovenca menj in ajha Ježulja več. Tako, kraški vik hodi tako. Gospod Stanko, gospod Stanko, gospod Stanko. Tako, hodi kraški vik. Angliški bik, ki pa je malo bolj tako, hodi tako, prosim, sajt pogleda, kraški bik gleda v kamere, paste, v kamere, gleda v kamere, pa primer in korša. Gospod Stanko, paste!